Župan občine Lendava Janez Smadžar je ta teden v občinski mestni hiši razkril načrte v zvezi z večnamensko športno dvorano, ki naj bi kaj kmalo zrasla v Lendavi. Objekt, katerega trenutna vrednost znaša 18 milijonov evrov, bi pod eno streho združeval praktično vse. Prostor pa naj bi med drugim nudil športnim dejavnostim ter družbenim in kulturnim dogodkom. Več v projektu v nadaljevanju. V želji za zagotavljanje više kakovosti življenja v naši lokalni skupnosti in tudi naloge in pristojnosti občine Lendava na podlagi 21. člena zakona o lokalni samopravi, sodijo tudi naloge, da pospešuje društveno dejavnost na svojem območju, da pospešuje razvoj športa in rekreacije. V začetku predhodnega mandata sem se srečeval z predsedniki in predstavniki različnih športnih društev v naši lokalni skupnosti, ki so podali predloge in tudi predstavili probleme glede delovanja svojih društev na nivoju občine. Začeli smo iskati rešitve za nagomilane odprte zadeve iz preteklosti. Vzpostavitev večnamenske dvorane oziroma v zvezi s slednjim je treba opozoriti na primanjkljaj tovrstne ustrezne infrastrukture na področju družbene in športne infrastrukture v občini Lendava za potrebe občanov. Obenem pa je potrebno opozoriti na širši regijski primanjkljaj tovrstne infrastrukture za potrebe vrhunskih športnikov in priprav na mednarodna tekmovanja najvišjega nivoja. Večnamenska dvorana tako izpolnjuje standarde, ki bodo omogočali priprave na tekmovanja na najvišji ravni vrhunskim športnikom. Vzpostavitev večnamenske dvorane bo ponudila vse na enem mestu. Površine dvorane ter vodne površine bodo primerne za uporabo za potrebe športne vzgoje in vrhunskega športa, rekreacije, kulture in drugih družbenih dogodkov, na primer sejemske dejavnosti in drugo. Večnamenska dvorana kot taka bo na eni strani odlična dopolnitev programov za potrebe dejavnosti šol, vrtca, potrebe starajoče se družbe, na drugi strani pa vrhunskega športa oziroma tekmovalne dejavnosti. Prav iz tega naslova smo pridobili v tej fazi od ideje do gradbenega dovoljenja pisma o nameri in sodelovanje s številnimi športnimi organizacijami. V začetku od Nogometne zveze, Kegljaške zveze Slovenije, Zveza reševalcev vodovoda Slovenije, Košarkaška zveza, Rokometna zveza, Karate, Plavalna, Judo, vse te zveze so podale interes in tudi tako rekoč pripravljeni za sodelovanje v tem projektu. Rad bi podal nekaj presečnih podatkov in datumov v postopkih projekta večnamenske dvorane. Projekt večnamenska športna dvorana je eden izmed treh strateških razvojnih projektov, ki jih je občina Lendava na podlagi poziva vlade Republike Slovenije v letu 2020 posedovala letej, se pravi vladi. Ključni cilj, ki ga občina zasleduje, je razvojni preboj v skladu s potrebami in priložnostmi občine oziroma njenih občank in občanov. Je ključen zeleni projekt občine v skladu s usmeritvijo občine po zeleni preobrazbi, ki ne sledi samo potrebam domačega okolja, ampak odgovarja na širše prepoznavno vrzel na območju Pomurja in širše, tudi čez meja Republike Slovenije. Kot sem prej omenil, projekt ponuja vse na enem mestu in odgovarja potrebam športne dejavnosti na lokalni ravni ter izvajanju strategije športnega turizma v evropskem in svetovnem merilu. Na področju družbenih dogodkov in izvajanje promocije zelenega turizma in sledi tudi na kulturnem področju, kjer imamo tudi zelo veliko interesov glede te dvorane. Občina je izhodišču sledila zaznanim potrebam društev, zavodov, viharila skozi danosti in priložnosti okolja, prepoznane priložnosti in zaznane potrebe pa odprla za vsebinsko razpravo in dopolnitev strani imenovane strokovne delovne skupine, ki se jim sedaj iz tega mesta tudi iskreno zahvaljujem. Ljudje so opravili vrhunsko in vestno delo, zato
imamo tudi danes to priložnost, da vam lahko predstavimo. Brez strokovnjakov, ki so ves čas dali svoj, bom rekel, prosti čas in svoje strokovno znanje, da je nastala končna verzija te športne dvorane. Tu, v tej dvorani, se bojo zvrtili vsi športi z žogo. Pridobiti nove športne plavalne površine za vse generacije z bazenom 25x21, ogrebanim bazenom 20x10, z dvižnim dnom in premičnimi stopnicami za invalide ter čofotalnikom za najmlajše. Moram izpostaviti dejstvo, da v naši lokalni skupnosti imamo tudi potrebe po fizioterapiji, ki jih sedaj izvajajo v Centru za zaščito reševanje, vendar nimajo primernega prostora oziroma razgibalnih vaj v tako imenovanem vodnem obsegu. Imajo svoje prostore judo, karate, rokoborba in tudi fitness. V naši lokalni skupnosti deluje glasbena šola, ki v svoje okrilje združuje tudi baletnike. Sedaj baletniki opravljajo in tudi trenirajo svojo to priljubljeno dejavnost v velikem številu v malih, utesnjenih prostorih. Občina jim ne more zagotoviti primernega prostora razen le v tej dvorani. Fizioterapija, kot sem omenil, je zelo pomembna panoga za naše občane, saj iz našega okolja odhajajo v druge lokacije, v druga kopališča, kjer lahko fizioterapijo izvajajo. Imamo 350 kvadratov zagarantirane suhe površine za izvajanje vaj, seveda, kot sem povedal, tudi v bazenu za vodno razgibavanje. Imamo še predviden gostinski lokal, okrepčevalnica, upravni prostori in prostori za zaposlene. Bowling, keglanje, dve dodatni kegljaški stezi, strelišče, poslovno-pisarniški prostor in manjša kongresna dvorana. Moram povedati, da smo dodali tudi atletsko stezo kot priložnost izkoristiti potencial površin, ki se pojavi zaradi novih vsebin, in sicer povečanje skupnih površin na 13.000. Jaz bi mogoče povedal še, da je želja, da bi novo gradnjo ponudili občanom športno dvorano, kopališče, te s tem omogočili rekreacijo in kvalitetno preživljanje prostega časa skozi vse leto. Ugotovljeno je, da v času izvedbe športnih, kulturnih ter drugih državnih prireditev ni zagotovljenih ustreznih površin za izvajanje ligaških tekem, kulturnih in drugih programov, prav tako ni zagotovljena ustrezno število sedišč in stojišč za gledalce. Več namenskost nove športne dvorane bo omogočala občini gostiti več različnih športnih in tudi kulturnih dogodkov znotraj ene stavbe. Ta koncept je že dolgo v rabi na področju oblikovanja športnih objektov. Razlog je predvsem finančna upravičenost projekta. Obenem pa se na ta način povečuje število dejavnosti v objektu in s tem ustvarjeni tudi dohodek. Priložnost in povezljivost na ta projekt ugotavljamo in tudi izvajamo z izgradnjo nogometne akademije v Lendavi, kjer bo športna dvorana delovala v sinergiji tudi s potrebami te športne panoge. Seveda, če bomo sanjali, bomo sanjska športna turistična destinacija. 830 let Lendave, 830 let zgodovine, kateri nas na nek način navdušuje in tudi spodbuja k temu, da se danjim in tudi bodočim rodovom za kvalitetno življenje v naši okolici zagotovimo tudi zgodovinsko priložnost. Zgodovinsko priložnost iz denarja Evropske unije, to je dejansko tudi naš denar, ki ga vsi občani in tudi vsi državljani plačujemo v obliki davkov. Zato je še tako pomembno, da se za naše bodoče generacije naredi nekaj, in to smo dolžni zaradi, kot sem povedal, zgodovine
in se posebej potrudi za bodoče rodove, da imamo visoko kakovostno življenjsko okolje. Velike svetovne gospodarske korporacije spoznavajo Lendavo kot velik potencial. To so tudi dokazali v preteklem tednu, ko so v Lendavo prinesli zgodovinsko največjo investicijo v Sloveniji. Tudi ta projekt večnamenske športne dvorane je bil predstavljen kot strateški načrt občine in da jim sledimo vsebinami na društvenem, kulturnem in seveda športnem področju.